Spoštovani, prisrčen pozdrav iz soncem obsijane prestolnice. Sliko smo v Spodnji Šiški na stadionu Žak, pred nami pa je uvodna tekma 24. kroga v prvi ligi Telemach. Izjemno pomembna tekma je to, kajti domači Bravo znova lovi evropske vstopnice, na drugi strani pa je Nafta seveda v boju za goli prvoligaški obstanek. Španring. Tole je prišel Pečarno, žoge podaja proti Stankoviču na meji ofsajda, sicer Pečarno strela, Mauricio brani brez dvignjene zastavice. Špoljarič in Pihler, Hrka. Predvsej več je prostora zdaj na desni strani, to je Pirtovšek, predložek Pirtovška, priložnost in gol! Alex Pihler z glavo, 0:1 v 12. minuti. Hladen tuš zdaj v tem toplem spomladanskem vremenu v Spodnji Šiški. Jasno za domače navijače. Že tretji gol Alexa Pihlerja, ki ni kakšen izrazit strelec, ampak očitno se to spreminja s prihodom k Nafti. Še enkrat takole Pihler ostal povsem neoviran. Pirtovška, na to pa krasen zaključek Pihlerja z glavo v desni zgornji kot po Platniku. Poplatnik ima pred seboj Lesjaka, zapravijo žogo Poplatnik. Letojčič prav do Lesjaka, Lesjak in Angesan, ki pa je priboril žogo in zdaj je priložnost za Stankoviča, ki strelja. Vrat Jakoslav Stankovič, mislim pa, da se je nekdo od domačih oziroma gostujočih branilcev dotaknil žoge, tako da bo tole kot. Bomo videli, kako se bo razpletlo. Tole zdaj Španring s podajo, Pečar strelja in spet Mauricio na mestu. Iz svoje zadnje vrste. Tole zdaj Španring spet na Poplatnika, še enkrat Tojčič v skoku, potem pa Štraus. Štraus, Babula, mislim, da ofsajda ni, Babula strelja, zadev je mrežo z napačne strani. Postaja 1:0 za Nafto. Španring, Štraus, Pečar, Nuhanovič. Nuhanovič strelja, odbija zdaj Mauricio, toda Kobra nasprotnih kazenskih prostorov čaka prav na takšne situacije in Matej Poplatnik je na začetku 51. minute izenačil na 1:1. To je to, kar čaka Poplatnik. Sicer obramba Mauricija, ampak žogo je odbil predse. In kdo drug bi lahko bil tam kot Matej Poplatnik. Spet je pičila belorumena šišenska Kobra. Matej Poplatnik je zdaj sam na drugem mestu lestvice strelcev v tej sezoni prve lige Telemach, zaostaja samo še za Raulom Florucem. Ne najboljša strelska forma v jesenskem delu sezone, kjer se je izgubila tista lanska Poplatnikova forma, to da na začetku spomladi spet gledamo starega, dobrega, strupenega Mateja Poplatnika. Španring, Ivanšek. Ivanšek pred vrata, Gidado in sijajno Mauricio. Še ena bravurozna obramba Žana Mauricija. Alex Pihler, nadaljuje se dober niz Nafte, znova brez poraza, tretji zaporedni remi, predvsem pa tudi na začetku čestitke za vas zadetek. Kako ste videli najprej prvi polčas, potem pa celotno tekmo? Ja, hvala za čestitke. Zbiramo točke, ampak jaz mislim, da bo slej ko prej treba tudi kako zmagati. Ampak potem danes, sploh drugi polčas, smo bili bistveno slabša ekipa. Mislim, Bravo se je pripravila več priložnosti, stiskali so nas cel čas. Mi smo uspeli zdržati, medtem ko v prvem polčasu smo imeli par situacij. Ampak zaenkrat nismo dovolj konkretni v napadu, delamo dobro
defenzivo, ampak v napadu nam nekaj manjka. Sedaj vas čaka ekstra pomembna tekma v tem drugem delu, že sredi tedna. Tekma proti Domžalam, neposredni konkurent za obstanek v ligi, morda zaradi tega kaj več pritiska, kakšna drugačna priprava na tekmo? Pa ne, ziher bo to ena odločilnih tekem. Direktni nasprotnik, kot ste rekli, za obstanek v ligi. Treba se bo pripraviti kot na vsako tekmo. Mogoče bo malo več pritiska, ampak s tem je treba živeti. Aleks, hvala in srečno. Hvala. Matej Poplatnik, iskrene čestitke za nov zadetek. Vaša strelska forma ne stagnira, ampak se v bistvu kar nadaljuje. Vam je tale nagrada, ki ste dobili kot igralec meseca februarja, dala še kaj dodatnega zagona, še kaj dodatnega motiva? Sigurno je lepo prejeti nagrado za igralca meseca, ampak jo takoj zamenjam za današnjo zmago, tako da v bistvu je mogoče ena lepa spodbuda, mogoče sploh nek pokazatelj mlajšim soigralcem, da se vse da, če se hoče, ampak to je itak ekipno delo. Ekipa mi je pomagala, da sem do te nagrade prišel, ampak kakor ste videli, načeloma sem že pozabil na to, zdaj je že nov mesec, nova tekma in nažalost se nam danes ni šlo. Ja, v prvem polčasu je v bistvu Nafta izkoristila praktično edino pravo priložnost. Vi ste bili dominantnejši, imeli več priložnosti, kar se je stopnjevalo v drugem polčasu, ampak kje vidite tisti razlog, da danes ni šlo več kot samo enkrat z vaše strani? To je nogomet, ne? Enkrat ti da, drugič vzame, včasih se lahko prepražaš 100 priložnosti, pa ne zabiješ, včasih je ena dovolj. Tako da predvsem nobene panike, niz neporaženosti se nadaljuje, kar je super, je pa res, da mogoče današnja predstava ni bila najboljša z naše strani, zato v bistvu nismo mogoče lahko najbolj zadovoljni, ampak gremo dalje. V soboto nas čaka že nova tekma, hitro to pozabiti, dobro se pripraviti na naslednjo tekmo in probati osvojiti 3 točke. Matej, hvala in srečno. Hvala vam. Mr. Božic, after match versus Bravo 1-1, you could be satisfied with 1 point here in Ljubljana. Of course, we are satisfied. Bravo is a very dominant team, especially in the second part of the season. If you check the table, only the first 6 rounds in the second half of the season, they are on the top of the table right now after that game. So it's a very, very valuable 1 point, especially if Koper beats Domžale. In this way, we can stay on the 9th position. Coaches don't like expose one player, but it seems Alex Pichler is very, very important in the middle of your team. And of course, Alex Spojaric, they are 2 very important players for us with their experience, what they brought in the team in the winter break. Everything started to work when they stepped in to the starting 11. But I also have to talk about Maurizio, who's performing about not the average, I think, much more than the average. This is the 2nd or 3rd game when he's showing his potential, and I think he has a great potential. But I can tell you that the whole team was really good. Of course, it's not easy. It's never easy when you have to play at 1 o'clock. You have to wake up 6 in the morning, start the travel at 7, stop for a breakfast, 4 hours to arrive here. Then summer is coming, not winter. Summer is coming and 25 degrees. You know, coming down from the bus, so it's physically, mentally, in every aspect, it's very hard. So I'm really proud for the players and for this 1 point, because that was the maximum today. And next week, very, very important week for you. Maybe final week, you will play versus Domžale for life. I could say you will play in Thursday. Look, today we also played for our life. Every week we are playing for our life. So it's not different. The difference is that, of course, we are playing with our main rival in this fight. We will prepare like every other games. Of course, at home we want to keep home the 3 points. I think this is a great challenge for us now. But as I see the team, as I see the mentality, as I see the willingness, I think we will be okay. Mr. Božic, thank you very much. Thank you very much.
Thanks. Thanks. Bye. Have a nice- Aleš Arnold, bravo ste pripeljali tako daleč in tako visoko, da praktično vsak remi je že v bistvu za bravo. Slabo, kajti razvadili ste nas z zmagami. Tokrat je bil bravo boljši praktično v vseh elementih igre, sploh v prvem delu, ampak na koncu rezultat 1-1. Kako ste vi zadovoljni s tekmo? Ja, rezultat je vedno pošten, bi rekel. Ne glede na vso premoč, bi bilo nesmiselno, da govorim o premoči, o številu strelov, ker v bistvu nismo opravili dela tako dobro, kot bi ga lahko. Jaz sem vesel, da se v bistvu igralci tega zavedajo. Jaz jim še enkrat čestitam za dolgo serijo neporaženosti. Zavedam se, da dnevna forma zaniha. In zavedamo se, da danes, glede na to, kaj nam je bilo ponujeno, koliko prostora in časa v določenih situacijah, da ga nismo kvalitetno koristili. Da ga nismo kvalitetno koristili, smo odgovorni mi vsi skupaj, tako kot smo odgovorni za zmage. Zato na koncu se moramo zadovoljiti kljub premoči z točko. Nafta se je potem, seveda, ko je vodila v drugem polčasu, predvsem potegnila bolj nazaj. Je bil to tudi eden od razlogov, verjetno, da je bilo veliko težje prebijati oziroma priti do konkretnih priložnosti? Ja, sigurno. Res je, da v bistvu na drugi strani smo bili povsem brezskrbni, ker niso bili nevarni za naš gol. So nam omogočali, v bistvu ni bilo veliko pritiska na igralce, ki so v bistvu vodili napad. Tukaj smo se premalo pogumno odločili za podaje med linije, za obračanje na žogi. Ogromne situacije smo imeli, ker bi se na žogi lahko obrnili. Mogli bi jih imeti še več žog bi mogli poslati v te medprostore, biti še bolj direktni na bočnih položajih, ampak tako kot sem rekel, malo se je igrišče posušilo. V tistem proti zaključku je bilo še težje, tako da jih razumem, da smo ustvarili lahko toliko, kakor smo danes. Je pa res, da verjetno smo imeli tudi dovolj, da bi lahko zabili drugega, ampak na koncu tekom sezone se vse to poravna. Morda smo kdaj prišli do kakšne zmage, kjer je bila zadeva bolj na meji, pa smo danes izgubili 2 točki, ki jih moramo sprejeti, in tako kot sem že rekel, na koncu rezultat je vedno tisto, kar moramo upoštevati. Koliko vam bo prišlo prav oziroma ne prav, če pogledamo z druge strani, da igrate sedaj že sredi tedna, kako je z pripravljenostjo oziroma po drugi strani utrujenostjo fantov? Ja, jaz mislim, da mi sicer zelo neugoden ritem, ker igramo na 2 dni, se pravi od tekme, ki smo igrali v Murski Soboti, pa potem 2 dni premora in pokal, 2 dni premora, nova tekma, spet 2 dni premora. Se pravi, nimamo tukaj tudi enkrat vmes, da bi imeli 3 dni, ampak se moramo na to prilagoditi. Tako da namenjen bo zgolj regeneraciji, kaj treningu se ne bomo mogli posvetiti, mogoče določene stvari na igrišču zgolj kot prikaz neke analize, ampak igralci zaslužijo dober počitek, ker z nespočito ekipo je sigurno najslabše in glede na to, kaj so vse opravili do zdaj, jih bomo počuvali. Aleš, hvala in srečno.